Gostišča okoli razvaline. Učenci oblečeni v odsevne lupiče nam bodo ves čas kazali. Lepo pozdravljeni. Res je spodbujan športov, ker se mi zdi šport koristen za mlade ljudi, za starejše pa še to bolje. Torej, pozdravljeni. Mina, dej, Mina, dej! Gremo do konca, ajde, Mina, sprint je zdaj! Ne moraš čakat! Ajde, sprint, prehitiče dve, ajde, lahko prehitiš, ajde, gremo! Gremo, Andreja, mimo! Bravo. A spredo so oni, atleti imamo. Bravo! Ajde, Martin! Ajde, Martin! Še malo, ajde! Bravo, Paolo, bravo, ajde! Bravo, lei, siamo, ajde! Like
Sarno se pripravijo starejši dečki leta 2002-2003. Bravo, mirno, mirno, maš tri. Bravo, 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 odlično. Bravo, Filip, ajde, ajde, vršice, ajde, lovijo te, lovijo te, Filip. Lovijo te, gremo, Filip, ajde, lovijo te, lovijo te. Živa, bravo. Čele te je pična njena stvar. Pična te je bolj kot pičko. Avto je drugi let še pršel? Ja. Dobar. Glasno enkrat reči, no? Greš pa na tiče. Na kraniške provodce. Kaj? To je nalomljena in ti možeš slonči. Ja, ja. Naslednjo rundo šel pa jedno druga. Sedaj so tvoje obljube strašne oči. Drugo mesto, Matej Knežević. Thank you.
In prvo mesto Izak Poljanšek. To je Izak! Kizeljak. Drugo mesto, Aljaž Muznar.